pitomarcih pomor čebeljih družin. Kako bo letos organizirana obramba pred točo? Bodoči trgovci so se pomerili v prodaji. Lepo pozdravljeni. Včeraj pozno popoldne je v Vitomarcih v občini Destrnik prišlo do pomora 9 čebeljih družin. Čebelar Jernej Hrga za to krivi še neznane objestneže. Tokrat namreč ne gre za uporabo nedovoljenih fitofarmacevtskih sredstev ali strupov, ampak za namerno zadušitev čebel v panjih. Po prvih ocenah je za 3000 evrov škode. Ko si je Jernej Hrga kot vsak dan prišel ogledati čebelnjak, ga je pričakal grozljiv prizor. Neznani storilec je namreč čebelam zaprl vhod v panj. V par urah, če nisi prisoten, se čebele zadušijo in tudi od velike vročine, ko čebele ustvarjajo, tudi med steče. V čebelarstvu je začetnik, čebelari zadnja 3 leta in ima skupno 72 panjev. Doslej težav s poginom čebel zaradi nagajanja ljudi ni imel. Tokratni pomor, kar okoli 300 tisoč čebel, ga je zato toliko bolj prizadel, saj meni, da gre za nevoščljivost. To je naredilo čebelarska roka. Je žalostno to, da je to nešče naredil. Nima srca niti do živali, do živega bitja. To je naredil čebelar, ki mu gre v nos, da imam tu postavljene čebele. Za postavitev panja v sredi polja z oljno ogrščico Perutnine Ptuj ima sicer vso potrebno dokumentacijo. Če bi bil toliko fer, bi napisal na list, umakni se ali kaj, ne vem kaj, brez besed sem. Po prvih ocenah je škode za okoli 3000 evrov, čebelarja pa žalosti predvsem dejstvo, da se lotevajo čebel, ki so za opraševanje rastlin izjemnega pomena. To pa ni prvi takšen primer. Žalani so podobno škodo povzročili čebelarju v Šikolah, storilce pa policisti niso odkrili. Slovenija spada med območja z največjo pogostostjo neviht v Evropi. Letos je v začetku aprila toča padala v Pomurju, pred dnevi na Štajerskem. Že konec februarja pa je presenetila tudi slovensko obalo. Preverili smo, ali se bo obramba pred točo izvajala tudi letos. Nevihte s točo največkrat opustošijo severovzhodni del Slovenije, kjer obrambo pred točo edini pri nas izvaja letalski center Maribor. Statistika kaže, da v zadnjih 5 letih na branjenem področju neke enormne škode, kljub neke velikim nevihtam, seveda ni bilo, kajti pravočasno smo posredovali. So pa neurja s točo samo v kmetijstvu v letih predtem povzročila za več kot 100 milijonov evrov škode. V letalskem centru Maribor se na obrambo že pripravljajo, a dogovora z Ministrstvom za kmetijstvo in okolje o posipanju točonosnih oblakov s srebrovim jodidom še niso sklenili. Je problem v ministrstvu, ki sicer ima proračunsko postavko za obrambo pred točo za leto 2014. Po naših podatkih zadeva stoji nekje v kabinetu ministra. Menda zaradi tega, ker na agenciji za okolje niso naklonjeni tovrstni obrambi, čeprav se z dobrimi rezultati vsako leto pohvalijo Američani, Grki in tudi sosednji Avstrijci. V letalskem centru trenutno vzdržujejo letalo, servis jih bo stal okoli 50 tisoč evrov. Približno toliko denarja jim je lani država namenila za obrambo. V projektu že dobrih 20 let sodeluje tudi 46 občin. Od tega jih približno 10 vsako leto eskavira pogodbo in se seveda po slovenski stari navadi so prepričani, da če sosed plača, bom branili tudi njega, kajti nevihtni oblak ne izbira občinskih meja. Odziva občin nam danes ni uspelo dobiti, prav tako tudi nezavarovalnic, ki so sicer v preteklosti za preprečevanje škode zaradi toče prispevale precej denarja. V letalskem centru pa upajo, da bodo obrambo lahko začeli izvajati vsaj konec maja. Delavci družbe Farmadent so z javnim pismom opozorili na razmere v podjetju in svojo negotovo prihodnost. V pismo poudarjajo, da se je zaradi zahtev vsakokratne lokalne oblasti po zaposlovanju političnih privržencev in dajanju posojil nekaterim izbrancem Farmadent znašel na robu preživetja. S tem pa so ogrožena tudi delovna mesta zaposlenih. Zahtevajo naj lastniki prenehajo uničevati ugled podjetja ter skupaj z vodstvom družbe in zaposlenimi začrtajo strateško razvojno pot.
Varuhinja človekovih pravic Vlasta Nussdorfer se je s predstavniki Ministrstva za zdravje in pravosodje včeraj pogovarjala o delovanju enote za forenzično psihiatrijo Univerzitetnega kliničnega centra Maribor. V enoti se namreč že od odprtja spopadajo s prezasedenostjo in pomankanjem kadra. Predstavnike ministrstva je zato pozvala naj čimprej izpolnijo vse z zakonom predpisane obveznosti. Ob poostrenem nadzoru hitrosti po metodologiji veriga, na kar smo opozorili včeraj, so mariborski policisti z več zaporednimi kontrolami na nekaterih cestnih odsekih ugotovili 67 prekoračitev hitrosti. Večina kršitev je bila v naseljih, kjer je problem prehitre vožnje tudi največji. Zaradi prekrškov so 64 kršiteljem izrekli globo, preostale so opozorili. V Ljubljani se je popoldne zbrala množica študentov, ki nasprotujejo predlogu zakona o visokem šolstvu. Organizatorji, študentsko društvo Iskra in Iniciativa za demokratični socializem so prepričani, da zakon uvaja šolnine pri rednem študiju in poglablja komercializacijo univerz. Protestniki so se zbrali pred filozofsko fakulteto in se nato premaknili pred Ministrstvo za šolstvo. Sledi še nekaj drugih domačih vesti. Minister za notranje zadeve Gregor Virant poudarja, da je prihodnje leto nujno zmanjšanje plačne mase v javnem sektorju glede na letos. Linearno zniževanje plač ni prava rešitev, pač pa je treba s strukturnimi ukrepi omogočiti disciplinirano in konstantno zmanjševanje števila zaposlenih, pravi Virant. Pogajanja vlade in sindikatov glede tega naj bi se začela že ta mesec. Sindikati so še poudarili, da ne bodo privolili v dodatno zniževanje stroškov dela v javnem sektorju. Obsojeni pedofil Nicholas Oman ni bil povabljen na odprtje slovenskega predstavništva v Melbourneu 7. marca, je pred pristojnim parlamentarnim odborom danes zatrdil zunanji minister Karl Rjavec. Prireditev je bila javna, zato nikomur niso preprečili udeležbe. Kot je znano, je slovensko skupnost v Avstraliji navzočnost Omana zelo zmotila. Stranka SDS pa je zahtevala odpoklic veleposlanika Milana Balažica. Ker ni bilo ugotovljenih nepravilnosti, zunanji minister ne vidi razlogov za odpoklic Balažica. Na ameriškem veleposlaništvu v Ljubljani so danes odkrili spominsko tablo v čast slovenskim žrtvam vseh totalitarnih režimov. Veleposlanik Joseph Musomeli je ob tem dejal, da vprašanje sprave ostaja največja ovira slovenski enotnosti. Kot je prepričan, je ključ za razumevanje zgodovine pogumno vztrajanje pri spoznavanju resnice, kar pa ni mogoče brez ponižnosti. Po lanskih zapletih s selitvijo javne kuhinje v Celju so se na občini le našli novo lokacijo. Od maja bodo za tople obroke socialno ogroženih občanov skrbeli na prvi osnovni šoli. Pogodbo so podpisali za 7 let. V povsem obnovljeni šolski kuhinji zdaj pripravijo več kot 500 obrokov, a zmogljivost je še enkrat tolikšna, zato ideja, da bi kuhali tudi za uporabnike javne kuhinje. Te obroke bomo pripravili v naši kuhinji, jih potem pripeljali v to razdelilnico in jih tu tudi razdelili. Razdelilnico so pripravili v drugi od dveh šolskih stavb v prostoru z ločenim vhodom. Večina uporabnikov hrano odnese domov, za peščico posameznikov pa so uredili lično jedilnico. Mislim, da smo našli eno dolgoročno rešitev, za katero smo si že vrsto let na mestni občini prizadevali. Lani je načrtovana selitev javne kuhinje v pritličje bloka ob Ljubljanski cesti sprožila precej hude krvi. Vas kaj skrbi, da bi se to ponovilo tukaj? Nimam te skrbi. Moram povedati, da smo dobili odkrito podporo tudi na našem skupnem roditeljskem sestanku. Na vse zadnje gre za ljudi, ki so se največkrat ne po svoji krivdi znašli v veliki stiski in potrebujejo pomoč. So upokojenci z izjemno nizkimi pokojninami, to so ljudje, ki čez noč ostajajo brez služb, potem invalidi. Pred desetletjem so v celjski javni kuhinji razdelili manj kot 100 obrokov na dan, danes jih že 450. Po končanem izobraževanju in ko je treba v službo, se mladi pogosto ne znajdejo. Imajo veliko teoretičnega znanja, manjka pa jim prakse. To si lahko pridobijo tudi na kakšnem tekmovanju. Srednješolci, ki se izobražujejo za poklic trgovca, so se tako danes pomerili na državnem tekmovanju v tehniki prodaje. Pokazati so morali čim več veščin, ki jih premore dober prodajalec.
83 dijakov, ki se izobražujejo v programu Trgovec, se je danes preizkusilo v prodajanju na pravem terenu, v trgovini. Blago so prodajali svojim ocenjevalcem. Imela sem za prodati žensko krilo pa žensko, mislim pač tole majčko, ne. Gospa je prosila, ne, živila za družinski praznik. Hotela imeti narezek in potem sem jaz morala pač vedeti, kaj bi jaz ne priporočala, zraven in tako naprej. Prodajali so živila, kozmetiko, oblačila, obutev in gospodinske aparate, ter se pri tem morali izkazati s prodajnim postopkom in poznavanjem blaga. Kot prvo mora imeti veliko znanja, predvsem o izdelkih, da ne govorijo kar nekaj. In pa na koncu potem tudi, da se pravi, da čim bolj prepričajo kupca, da govorijo, da so prepričani v tisto, kar prodajajo. Med delom v pravi trgovini dijaki najlažje presodijo, ali je to res poklic zanje. In kot ugotavljajo, biti prodajalec ni tako preprosto, kot se sliši. Moraš biti komunikativen, moraš spraševati, moraš čim več zvideti od kupca, kaj pravzaprav si želi in za kakšno pač prilogo ima to, tako da se mi zdi, da bolj komunikativnost pač zmaga, ne. Mora biti prijazen, mora imeti zelo rad svoje delo, ne to, kaj dela in pač razumeti kupce, ne. Mislim, da se moraš roditi kot prodajalec, kot bodoči prodajalec, da se čisto vsega ne moreš naučiti. Mladi so na tekmovanju predvsem uživali. Današnja vaja pa jim bo zelo koristila, ko jim bo uspelo dobiti službo. Ob slabi kupni moči Slovencev jim bodo vse izkušnje prišle prav, se bodo morali za dobro prodajo zelo potruditi. Posebne veščine morajo obvladati tudi tisti, ki sestavljajo Rubikove kocke. Na Mariborski prometni šoli je nedavno potekalo dvodnevno mednarodno tekmovanje v reševanju te znane mehanske uganke. 40 tekmovalcev, polovica iz Slovenije, se je pomerilo v 13 disciplinah. Tekmovalna miza, na njej podlaga in merilnik časa, ki je seveda štel, kako hitri so tekmovalčevi prsti. Te pa, kot nam zaupajo šmejaš, dobiš le spridno vajo. V principu je vaja za, glede na povprečje, glede na kakšno srečo je pa samo, kako je lažji začeti ali pa kako je kaj postavljen. Tako da to mečke ne odvisno od tega, kako je zmešana. Kocka je premešana po računalniškem algoritmu, vsem tekmovalcem enako. V vsakem poskusu pa so kocke drugače razporejene, najboljši časi pa seveda veljajo samo za rekorde. Upam na tem povprečje pod 15 na 3x3. Peter Kropec je danes med najmlajšimi udeleženci. Tokrat je tekmoval v kar 7 kategorijah. Pri 2x2 sem danes imel povprečje okrog 5 sekund in pol. Moj rekord za 3x3 kocko doma je 14 sekund, za 3x3 enoročno 30 sekund. Dosegli smo tudi nekaj državnih rekordov, podrli, zelo izboljšali. Na tem tekmovanju smo 2 punci samo, jaz tudi tekmujem, ob meni je to sestavljanje kocke bolj hobi. Doseženi rezultati so enakovredni drugim tekmovanjem po svetu, saj se tekmovalci z njimi uvrstijo na svetovno lestvico. V Muzeju narodne osvoboditve bodo jutri odprli novo razstavo Maribor je naš. Z njo je končana in javnosti na ogled celotna stalna razstava o zgodovini Maribora v 20. stoletju. Na današnji tiskovni konferenci so predstavili še načrtovane projekte do konca tega leta. Razstava Maribor je naš osvetljuje vsebinska področja o mariborski zgodovini, ki so zaznamovala čas med letoma 1918 do 1941. Obiskovalci se lahko seznanijo z upravno-politično podobo mesta, gradbenim razvojem v času industrializacije, bivalno kulturo, do narodnostne raznolikosti Štajercev, Primorcev, Nemcev, ki je botrovala kulturni raznolikosti, pa tudi nemirnosti in napetosti predvojnega časa. Razklanost Slovencev je očitno naša usoda. Delili so se seveda na, bi rekla, na desne, bolj bi rekla, katoliško usmerjene in liberalce in po drugi strani imamo, kot sem omenila, še močno nemško narodnostno manjšino. Značilnost tistega časa so tudi vrhunske dramske in operne predstave, ljubiteljska kultura, Sokolsko gledališče, Žižkovo neodvisno gledališče, zelo razvito zborovsko petje in glasbeno življenje. Tukaj zraven njega delujejo še Ubald Vrabec, Karol Pahor, Vasilij Mirk, Radovan Gobec, pa še kdo bi se našel. Z razstavo Maribor je naš, ki osvetljuje še vrhunske športne rezultate Leona Štuklja in Josipa Primožiča, je zaključen projekt obnove prvega nadstropja in postavitve stalne razstave.
bistvu smo sedaj za celotno stalno razstavo obiskovalcem ponudili obisk skozi zgodovino Maribora 20. stoletja. Pokazali smo vse pomembnejše dele naše zgodovine, od industrializacije mesta pa do propada industrije, potem boje za severno mejo, sedaj obdobje med obema vojnama in tudi drugo svetovno vojno. Projekti do konca leta bodo v Muzeju narodne osvoboditve namenjeni 100. obletnici Prve svetovne vojne ter 70. obletnici prvega bombardiranja Maribora. Največji projekt z naslovom Oblaki so rdeči pa pripravljajo v sodelovanju z Vojaškim muzejem Slovenske vojske in Znanstveno-raziskovalnim centrom SAZUJA. V Murski Soboti je bilo zadnje dejanje sezone v moški klubski odbojki. Naslov prvakov si je v četrti finalni tekmi priborilo moštvo ljubljanskega ACH-ja, ki je zmagalo s 3-1. Srebrne medalje so prejeli odbojkari Panvite Pomgrada, bronaste pa igralci kamniškega Kalcita. Tako kot je na vseh tekmah, je imela tudi zadnja klubska v iztekajoči sezoni obdobje, ki je odločalo o zmagovalcih. Na tekmi med Panvito in ACH-jem je bilo to v končnici četrtega niza, ko ni veliko manjkalo, da bi Prekmurci izsilili igranje petega. V ključnih trenutkih bodo mogoče spet malo preveč panike v naši igri, ampak smo se na koncu reševali s tisti elementi, s katerimi smo se reševali že celo sezono, se pravi agresiven servis in pa dobra blok obramba. Mislim, da to je eden najbolj pomembnih naslovov državnega prvaka, ki je ACK Dajkor osvojil, ne zaradi mene, ampak zaradi telih fantov za mano in zaradi tega, s čemer smo se celotno sezono ukvarjali. Ljubljančani so prišli že do 11. naslova državnih prvakov. Sobočani pa so tretje mesto iz minule sezone nadgradili z drugim. Ena tekma je bila dejansko gladka, tista prejšnja v Murski Soboti, vse ostalo smo probali in uspeli probati parirati ACH-ju v visokem tempu igre. In načeloma smo zadovoljni, ampak vseeno ostaja ta ena želja, da mogoče bi pa lahko šli še v peto tekmo. ACH Vole nas ni odpihnil z tega finala, tako kot so marsikateri pričakovali in nekako smo nudili nek dober odpor jim, ampak nijanse so vseeno odločale v njihov korist in mislim, da so se zaslužili to prvenstvo, to finale, predvsem z tem, da so bili za nijanso bolj disciplinirani v igri kot mi in še te posebej vela v končnici setov. Sedaj bo klubsko odbojkarsko sceno zamenjala reprezentančna. V pogonu so že mladinke in mladinci, katerim so se danes priključile članice. Čez 10 dni se bodo zbrali še člani. Vsi bodo igrali v kvalifikacijah za evropsko prvenstvo, najstarejši kategoriji pa še Evropsko ligo. Kaj vse je danes zaznamovalo dogajanje zunaj naših meja, pa poglejmo v naslednjih minutah. Ruski predsednik Vladimir Putin je v telefonskem pogovoru nemški kanclerki Angeli Merkel rekel, da je Ukrajina na robu državljanske vojne. Iz več mest, kjer proruski protestniki še naprej zasedajo upravna poslopja, poročajo o povečanem številu ukrajinskih vojakov. V mestu Kramatorsk, kjer so v včerajšnjih spopadih med ukrajinskimi silami in proruskimi protestniki življenje izgubile 4 osebe, pa so opazili tudi več oklepnih vozil z ruskimi zastavami. V nesreči trajekta, ki se je danes zjutraj potopil ob obali Južne Koreje, sta umrli 2 osebi, 164 so jih rešili. Na ladji je bilo 324 srednješolcev, ki so 14 učitelji potovali na 4-dnevni izlet na turistični otok Jeju, ter 29 članov posadke. Vzrok nesreče še ni znan, mediji pa prenašajo izjave prič, da se jim je zazdelo, da je trajekt udaril v morsko dno. Robotska mini podmornica se je v Južnem Indijskem oceanu v torek drugič spustila na morsko dno, da bi našla morebitne ostanke več kot 5 tednov pogrešanega malezijskega letala. Na gradivu, ki ga je zbrala v ponedeljkovem prvem poskusu, sicer po navedbah strokovnjakov ni videti nobenih predmetov, ki bi jih lahko povezali z nesrečo. Podmornica medtem nadaljuje preiskovanje morskega dna. V zadnji fazi prodaje vstopnic za nogometno svetovno prvenstvo v Braziliji je Mednarodna nogometna zveza v 4 urah prodala še 126.837 kart. Skoraj 2/3 jih je bilo namenjenih brazilskim ljubiteljem nogometa, sledijo pa navijači iz Združenih držav, Kolumbije, Argentine, Nemčije, Mehike, Francije, Anglije, Čila in Avstralije. Skupaj je bilo doslej prodanih 2,57 milijona vstopnic.
Kaj pomeni ločitev prijateljev, vedo tudi skrbniki pand v kitajskem živalskem vrtu. Zaradi selitve prijatelja je panda Sija postala osamljena, depresivna, zavračala je hrano. Težavo so v živalskem vrtu rešili s pomočjo obiskovalcev. Ti so predlagali postavitev gugalnice, kupili so ji plišasto pando, Sija pa je dobila tudi svojo televizijo, na kateri vrtijo posnetke Sije in njene odseljene prijateljice. Poglejmo še, kaj bo danes tema naše aktualne pogovorne oddaje Tele M. Nocoj 5 minut čez 20 jo pripravlja naša sodelavka Tatjana Kren. Nocoj bomo govorili o kakovosti in trženju mesa ter mesnih izdelkov. Na težave, ki jih imajo zaradi nelojalne konkurence, so v dnevih pred veliko nočjo, ko povpraševanje po mesnih izdelkih zraste, opozorili na Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije. Kaj je pravzaprav kakovostni mesni izdelek, kako ga prepoznamo in kako se izogniti ponaredkom ali izdelkom dvomljivega izvora, bomo poskušali izvedeti v pogovoru s predsednikom Združenja predelovalcev mesa na kmetijah, Francem Pribožičem, in glavnim mariborskim inšpektorjem za varno hrano, doktorjem Igorjem Vojticem. Začnemo ob 20. uri in 5 minut. Hvala. Pretežno jasno bo, nad Štajersko se bo sčasoma pooblačilo, možne bodo rahle padavine, pihal bo severovzhodnik. Zjutraj bo v zatišnih legah lahko slana. Še bo hladno, sprva od 0 do 5, nato od 12 do 16, na obali do 20 stopinj Celzija. V petek in soboto bo delno jasno in suho, veter bo v petek oslabel, nekoliko se bo ogrelo. Sredin dnevnik smo s tem pripeljali do konca. Jutri bo z vami poleg preostale ekipe voditelj Dušan Tomažič. Nasvidenje.